Drugo vprašanje. Pred kratkim sem prišla v stik z AECO metodo in trenutno se udeležujem online delavnic pri enem od vaših učiteljev in moram reči, da sem navdušena nad tem, kako se počutim po vsaki delavnici. Ne samo telesno, tudi mentalno. No, to me veseli. Imam pa vprašanje, ki ga še nisem zasledila med vašimi odgovori. Odkar se spomnim, imam težave z gležnji. V smislu, da če si kaj poškodujem, je to ponovadi zvin enega od gležnjev. Sicer me pri vsakodnevnih opravilih ali pri športu, še posebej teku, ne ovira kakšna večja bolečina, vsake toliko pa jo čutim. Odločila sem se, da opravim magnetno resonanco gnežnjev in stopal, da se prepričam, da ni kakšna večja poškodba. Predvsem, ker sem začela čutiti bolečino v desnem stopalu. Najbolj točno pa jo lahko lociram pod kostjo palca, prsta poleg palca. Naprimer, če se dvignem na prste, začutim bolečino tam. Predvidevam, da je izvor nekje drugje, zato naj povem, da sem hči ločenih staršev. Mati je sama vzgajala mene in mlajšo sestro. Oče se je pojavil, ko je njemu odgovarjalo. Praktično ga ni bilo veliko v mojem življenju. Tudi sama sem se ločila, mož se je odločil oditi od naju s hčerko, ki je bila takrat stara 8, danes stara 25. Potem sem imela še 2 zvezi, približno dolgi, trajajoči približno 6 let, druga se je končala lani. Opažam, da v odnosu ogromno dajem, razumem partnerja, se prilagajam, na koncu se počutim izkoriščeno. Imam pa v sebi konstanten dvom, strah pred neznanim in nizko samozavest. Kljub temu, da me okolica vidi kot uspešno, samostojno, veselo žensko, težko povem na glas, kaj si mislim. Potiho se bojim reakcij drugih ljudi. Še to, stara sem 53 let. Pri gležnjih oziroma nogah nasplošno je stanje primarno odvisno od preteklosti osebe, katere noge katere noge obravnavamo. Ker noge kot take si lahko predstavljate kot deblo drevesa, stopala kot njegove korenine. Preteklost, iz katere izviramo in v kateri smo nastali, je pa v bistvu zemlja, v kateri so korenine od drevesa in iz katerih črpa potrebne sestavine, oziroma je tam padlo seme, ki je potem se razvilo v normalno ali pa recimo tem odraslo drevo. In pa človeku je podobno. In zdaj, če ima človek nestabilno preteklost, se pravi, da je bila preteklost, da so bili odnosi, v katerih je nastal in v katerih se je razvijal, spolzki, nestabilni, polni neprijetnih ali pa lahko tudi prijetnih presenečenj, ki jih ženske načeloma niti telesno tudi prijetna presenečenja ne marajo. Ali pa to, ko ste napisali, da je oče bil nezanesljiv, seveda vodi v to, da je podlaga, na kateri stojite, se pravi tla, na katerih stojite, da so dobesedno nestabilna, kar seveda potem pomeni, da je tudi stanje ali pa uporaba nog takšna, da so noge izpostavljene nevarnostim ali pa silam, kot bi stali na nestabilni, izebajoči se podlagi. In seveda, če skozi stojimo na taki podlagi ali pa se premikamo po takem terenu, je verjetnost, da zvijemo gleženj zelo visoka. In taka nezaupanje, nezanesljivost v enega od staršev seveda vodi v to, da določena noga nima prave stabilnosti in da vodi v kronične poškodbe gležnjev, čeprav, ali pa zvine gležnjev v tem primeru, čeprav samimi gležnji načeloma ni fizično ali pa z anatomskega vidika nič narobe. Načeloma, oziroma desna noga predstavlja očeta ali pa vpliv očeta, leva noga predstavlja mamo ali pa vpliv mame. Da si boste lažje predstavljali, jaz običajno to na programih ali pa na šolanih ali pa individualnih obravnavah obrazložim tako, da z desnim stopalom stojimo na ramenu očeta, z levim stopalom pa stojimo na ramenu matere. In zdaj, kakšna je bila mati in oče kot oseba,
takšna je podlaga, na kateri stojimo, in od kakovosti podlage je v bistvu odvisno, kakšne bomo imeli težave s stopali, gležnji, koleni, kolki, nogami na splošno. In zdaj v takem primeru, kot ste ga opisali, kakšen je oče bil, da je bil nezanesljiv, da ga ni bilo veliko v vašem življenju, pomeni, da ste velikokrat z desno nogo dejansko stali na praznem, se pravi, da je bila podpora, pa je pa spet zginila, kar pa seveda zmanjšuje stabilnost in se potem tudi kaže na vašem odnosu do potem moških, ki seveda po IQ odnosih se ženska zaljubi ali pa je privlačena ali pa gre v zvezo, dlje časa trajajočo zvezo z moškim, ki ima podzavest dovolj podobno njenemu očetu. Kar pa seveda pomeni, da dlje ko je s takim moškim, bolj se v bistvu kažejo podobni vzorci, podobno vedenje, kot ga je imel njen oče do njene mame. Čeprav seveda tukaj se da deloma nekaj let vplivati z močjo zavesti in motivacijo, da jaz pa ne bom imel takega zakona, kot ga je imela, jaz ne bom imela takega zakona, kot ga je imela moja mati, ampak bom bila drugačna, bom popravljala napake, seveda se tudi učimo iz napak, ki jih je mati delala, pa oče tudi, in s tem lahko seveda zavestno povečamo vpliv zavesti na odnos, ki ga imamo z moškim. Težava pa nastane, da dlje, ko smo v odnosu z nekom, večjo vlogo v odnosu ima večji vpliv na ta odnos ima naša podzavest in manjši vpliv na ta odnos naša zavest, in potem se seveda vedno bolj kaže tisto, kar ima slovenski jezik ali pa slovenski narod lep pregovor, da zarečenega kruha se največ poje. In zarečen kruh je pa tisti, ki ti zavestno rečeš, ne, jaz ne bom nikoli tak, in ponovadi rečeš, da ne boš nikoli takšen od tisti stvari, ki jo imaš v svoji podzavesti in si jo dobil od svojih staršev ali pa od drugih prednikov, ki ti gre zelo na živce, in potem v obdobju, ko imaš močno zavest, se pravi tam nekje med 15 in pa 30 letom, si odločen in trdo delaš, se trudiš, žrtvuješ in počneš vse živo, samo da bi imel drugačno usodo kot tvoji predniki, potem pa seveda po 30 letu se pa začne moč podzavesti vedno bolj povečevati, moč zavesti začne padati, in potem zaradi tega je vedno težje biti zavestno drugačen, in potem podzavest vedno bolj dobiva na moči in se potem zgodbe ponovijo, kar pa potem samo še poveča prepričanje ljudi, da je to usoda, na katero se ne da vplivati. Samo seveda na samo podzavest, če znate kako in če ste pripravljeni to tudi narediti, lahko vplivate dolgoročno zelo močno, kratkoročno seveda pa vplivate lahko samo malo, ampak če ste konsistentni in pripravljeni zavestno spreminjati svoje vedenje skladno s povečevanjem občutenja telesa, ki je ključna komponenta, da dejansko lahko celostno spremenimo podzavest, pa lahko to stanje bistveno izboljšate. Torej, v vašem primeru vam pod desno nogo manjka podpora in tudi oziroma trije moški, s katerimi ste bili, prvi, ki je oče vaše hčerke, potem pa še dva, s katerimi ste bili približno 6 let, so dejansko nekaj časa bili vaša opora na desni strani, se pravi, da ste stali na njunih ramenih, na njihovih ramenih, potem pa seveda so odšli stran in dejansko je vaša desna noga konstantno ali pa ciklično, kronično brez podpore, kar pomeni, da je verjetnost, da boste zvili desen gleženj bistveno višja, kot da ga ne boste zvili ali pa da boste zvili levega. Mati je očitno bila tam pri bolj prisotna, seveda pa glede na to, na kakšno imate vi svojo zgodbo, je tudi pri njej ste videli, da sama je nemočna in zato v bistvu poskušate v odnosu ogromno dajati,
in se prilagajati partnerju, na koncu pa se počutite izkoriščeno in zelo verjetno je na podoben način funkcionira tudi vaša mati, kar pomeni, da ste takrat v svojo podzavest dajali vzorce njenega vedenja, njene občutke, njena telesna stanja, njena čustva, kar pa seveda je za sabo potegnilo, da ste tudi pol sami, starejši, ko ste, bolj se vedete na podoben način, čeprav tega zavestno nočete. In zdaj, ta konstanten dvom, strah pred neznanim, nizko samozavest, kaže, da na telesni ravni svojo desno stran, se pravi moško stran, nimate dobro razvito, kar je seveda tudi logično, ker ni bilo podpore strani očeta. Po drugi strani ste pa očitno zavestno ustvarjali kontrastno vedenje, ker vas okolica vidi kot uspešno, samostojno in veselo žensko. Sam seveda, to govorimo o igri oziroma celostno je razlika med tem, kakšne imate vzorce vedenja v podzavesti, kakšne imate pa zavestne, je velika razlika in ta velika razlika človeka utruja in bolj, ko ga utruja, več napak dela in se potem v bistvu premika proti izgorelosti, proti kronični utrujenosti in proti kroničnim težavam zaradi preutrujenosti, prevelike obremenjenosti samega telesa skozi življenje. Temu je tudi namenjena takih stanj, kot ste ga vi opisali, jih je ogromno, zato sem tudi se za to šolsko leto odločil, da počasi začnem z novim načinom učenja AEQ metode, se pravi šolo za čustveno zrelost, kjer bom v bistvu učil ravno stvari, ki so potrebne, da ustvarite novo podlago, da z učenjem AEQ metode, AEQ dihanja pa AEQ odnosov na 4 programih ustvarite dovolj konkretno spremembo, celostno spremembo in dovolj konkretno zmanjšate senzorno-motorno amnezijo, da dejansko lahko to, o čem govorim, tudi začutite. In potem greste v spremembo, dvig čustvene zrelosti, ki vodi v spremembo vedenja in postopno spremembo podzavesti, kar vam bo pa pol omogočilo, da boste privlačili ali pa bili, da vam bodo ustrezali moški, ki bo imeli drugačne podzavestne vzorce, kar pomeni, da bojo bolj zaupanja vredni, bolj odgovorni, bolj učinkoviti v reševanju problemov in seveda na tega moškega se pa lažje zanesete, se lažje naslonite, lažje stopite na njega oziroma vas podpre z desne strani. Lahko si tudi predstavljate tako, da če recimo stopite na neko neravno podlago, pa vam zdrsne, imate pa obsep moškega, ki vas ujame in vas prime, tudi ne pride do zvina gležna, ampak v bistvu pride do kratkotrajnega stresa, ki mu potem sledi občutek zadovoljstva, ker ste se lahko zanesli na njega in mu lahko zaupate, kar je pa za žensko izjemno pomembno, da je potem vedno manj strah. Torej, za zmanjšanje in postopno odpravo teh pogostih ali pa težav z gležnji je potrebno iti v postopen dvig čustvene zrelosti in postopno izboljšati podlago, na kateri stojite. Ker eno je, da rastemo v tleh takšnih, kot smo jih dobili od staršev, in jaz tudi razlagam ali pa si predstavljam, da pač zrasteš v enih tleh, potem pa za razliko od drevesa, ki se ne more prestaviti drugam, človek se lahko in v bistvu potem ta tla postopoma skozi učenje AEQ metode obogatiš, urejuješ, jih dognojiš, pripeleš novo zemljo ali pa se prestaviš na novo lokacijo, kjer so boljši pogoji in s tem v bistvu spremeniš podlago, na kateri stojiš. Sicer ne gre seveda to čez noč, ampak v nekaj mesecih se lahko doseže že lepa, občutna in zaznavna ter razumna razlika in s tem v bistvu postopoma v nekaj letih lahko bistveno bolj spremenite tla, iz katerih raste tudi vaša zdaj 25 let stara hči,
kar pomeni, da bo tudi njej bistveno lažje in da ne bo tudi sama ponavljala podobnih napak v zvezi z moškimi, oziroma danes je bolj pogosto potem to, da zaradi slabih izkušenj, ki ste jih vi imeli s svojo mamo, ona pa z vami, potem ona niti noče več probati. In potem seveda se odloči, da bo ostala samska, pogosto potem seveda pride samo do bolj površnih zvez ali pa prijateljskih zvez, kar pa seveda dolgoročno za žensko ni v redu, ker v bistvu potrebuje ob sebi moško energijo, moško vlogo, moško podporo, moška dejanja, ker drugače, če tega ni, mora ona preveč uporabljati svojo desno stran telesa, se vesti preveč po moško, kar pa njena struktura, telesna struktura ne more dolgoročno prenesti, zato se potem tukaj zelo pogosto pojavijo velike težave z kroničnimi boleznimi v kasnejši fazi, tam od 50 let naprej, tam, ko vi zdaj ste že, hčerka ima pa še kar nekaj let časa, da pride do te faze, tako da bi bilo tukaj tudi, ne samo za vas dobro, ampak tudi z vašo spremembo za njo dobro in boljše, da se uredi.